In zdaj, če imaš hribolazca tazga, da se ne znajde najbolj sam, rabe vsaj tri kolesarje, ki so mu podporo, ne? Ki so tudi vsi dobri na klance, oziroma vsaj dva, da sta res dobra na klance, da sta z njemu čim dal, enega pa, da vleče po ravnem, mi rečemo, ne vem, dizelca, vlečni kon. Ne? In ta je ponovat, ko se dirka začne, gre tista obežna skupina in pol se malo tempo umiri in tako naprej, raba še enega, ki začne kontrolirati, da ujamemo sploh obežnike. Ne? In tist največ, to je najbolj... Pokuraš energije. Ja, v bistvu najbolj nehvaležno delo v kolesarstvu. Ne? Se si največ na kameri, ki pač prenos 5 ur dolg in 4 ure človek tam uleče. Sam ja. Navadno so te najmanj plačane pogodbe, plus tega pa najbolj trpiš, ker moraš v bistvu cel dan res delati na vetru, ostali pa zadi se zgovarjamo pa jemo.